Preko Marije k Jezusu, hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Z to mislijo bomo začeli tolečno oddajo pri naših prijateljih Slovencih v Italiji in lepo pozdravljam nekega svetišča gospoda Antona in Bog živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala lepa. Vesel sem, da ste izbrali tudi naše zamejstvo oziroma Slovence v Tržaški pokrajini, da bi morda malo povedali o našem življenju, o naši situaciji in tudi o verskem življenju. Hvala lepa. Ali se lahko našim gledalcem oddaje Pot poti predstavite? Moram pa še našim gledalcem povedati, da prav na njihovo željo sem danes jaz vaš gost. Me veseli, da če je to na željo prav poslušalcev, toliko lepše. Torej, kako naj se predstavim? Prvo, jaz nisem Primorc, ampak sem tipičen Ljubljančan. In živel sem v mladosti v župniji Kodeljevo v Ljubljani. Seveda tam sem živel v stiku s Salezijanci in to me tudi potem opredelilo za duhovniški poklic oziroma izbiro, da sem šel tudi k Salezijancem. Seveda globi temelj pa je bila naša družina, ki jo je nekje zaznamovala tudi nesreča očeta, ki je na delu izgubil obe nogi, pa potem kljub temu vzel življenje v roke in ga popolno obvladal in znal živeti tako, da je lahko potem ustvaril ne samo družino, ampak tudi potem si izgradil hišo, je vozil avto, torej vzel življenje v roke, se ga ni ustrašil in to je bil dober zgled nam otrokom, da moramo življenje tudi mi vzeti z vsemi težavami, znati premagovati vse in iti vedno cilju naproti. Letošnjo revijo otroških in mladinskih pevskih zborov Pesem mladih bo otvoril otroški pevski zbor Zvonček z Repetabra. Mladi pevci nam bodo pod vodstvom gospoda Antona Bedenčiča zapeli dve ljudski, in sicer Kje so tiste stezice ter Čin, čin, čin Drežnica. Zatem pa še Pestnerjevo Ljubim te Slovenija. Zdaj pa
Pogled na slovensko stran. Tomaj, Nanos. Tu pred nami 3 vasi, ki so bile nekoč del naše župnije. Zdaj pa deli meja. Pogled na tržaški kras, pred nami občine, v rahli večerni meglici, zahajajočega sonca. Pogled proti Bazovici, Trepčam, v ozadju je Slavnik, še v snegu. V ozadju so Cerb in tam že začenja breški del. To je vzhodni del tržaškega krasa. Pogled na mejni prehod Fenetiči, v ozadju vas Orlek in hrib Kokoš. Zahodni del tržaškega krasa. Pogled iz Repentabra na tržaški del Kraške planote. V ozadju Slavnik, so Cerb, na Kraški planoti so vasi Bazovica, Trepče,
To so občine. Kontovel, Prosek, Križ. Že za tem hribom vidi se samo cerkvica, če se pogleda od blizu, in v zadju v belem že Dolomiti, Piankavalo. Pogled iz Repentabra proti Sloveniji, v ozadju Nanos, 3 vasi, ki so bile nekoč del naše župnije. Tomaj, na Tomajen Štjak in potem v ozadju Trnovski gozd. Še malo v snegu. Repentabor z druge strani. Pogled na Tržaški zaliv, še posebej Milski. V zadju so milje. Tukaj je industrijski del Trsta. To je znamenita dolina Klinščice. To je prelom med kraškim svetom in istrskim svetom. Drugačne kamenine in ta del imenujemo tudi Breg, v katerem je kar lepo število slovenskih župnij. Samačkovlje, potem je dolina in Boljunec, Brežki kot se nadaljuje z vasjo in župnijo Boršt. Vsaka vas se vedno bolj dviga, potem naslednja je Bricmanje in Katinara, ki že nekje spada v tržaško okolje. Pogled preko doline Glinščice na Slavnik. Vas Ricmanje, svetišče svetega Jožefa. Še enkrat pogled proti Trstu, Miljam. Pogled na Gradež v soncu. Pogled na občine. Še malo naprej je Vejna, je Prosek, Kontovel. In zadnja vas je Sveti Križ, ki se pa ne vidi. Pogled na mesto Trst. Pred nami je Rojan, staro pristanišče. Hrib svetega Justa, v ozadju Milski hrib in Debeli Rtič, še prav zadaj pa Piranski polotok in drugi del Trsta. Ta predel je predel svetega Ivana in potem se dvigujemo proti Katinari, kjer je ta velika bolnica in tudi še slovenska župnija. Drugače pa so v Trstu slovenske postojanke pri Svetem Jakovu.
Svetem Ivanu, potem v samem mestu in potem, kot sem rekel, tudi v Rojanu. Prav tako tudi v Barkoljah, ki pa že malo izven Trsta. Sveti Ivan, še najbolj slovenski del Trsta, nad nami Katinara in potem počasi pogled na mesto Trst. Zadnji Milski hribi z debelim rtičem, potem še v zadnji Savudrija oziroma še prej Piranski polotok. Staro pristanišče, potniško pristanišče v Trstu in hrib Sveti Jud s katedralo in gradom. Rastejo trave in misli, raste in širi se dlan, rastemo z njo mi otroci, velik pokončen dan. Danes so pravljice naše, krožijo zvezde kraj nas, jutri, ko sonce zajaše, zemlji zapoje na glas, ker mi vemo, zakaj je v deželi samaj, je razpisani svet, kot iz škatlice vzet, da skoz puštrave dni nas veselje lovi in dori do neba naš mladostni uran. Jutri vsi bomo veliki, velikih misli in rok. Jutri rozpev domovini, pride z odraslih otrok. Živijo zemlja in zvezde, živijo ptice in cvet, živijo vsak, ki je z nami, z vimčico k sreči pripet, ker mi vemo, zakaj je v deželi samaj, je razpisani svet, kot iz škatlice vzet, da skoz puštrave dni nas veselje lovi in dori do neba naš mladostni uran. Če tarejo nadloge, če slaboten si bolak, in če v šoli si raztresen, preutrujen in zaspan, sprejmi naše povabilo, naj za nič te ne skrbi, z novimi močmi življenje bo zajadral kakor nič. Naše geslo se glasi, zapomni si ga tudi ti, hitro spat, zgodaj stat, če hočeš biti zdrav in mlad. Naše geslo se glasi, zapomni si ga tudi ti, hitro spat, zgodaj stat, če hočeš biti zdrav in mlad.
vaš obisk? Prav je, da se kar sami predstavite. Jaz sem danes vaš gost, da predstavite to lepo svetišče, Marijino, in mislim, da je kar prav, da besedo kar predam. Hvala lepa. Torej, nahajamo se na tržaškem ozemlju, tržaški pokrajini, in tržaška pokrajina je tudi prostor, kjer živijo Slovenci. In slovenski mi rečemo, oziroma vi rečete zamejci. Mi pa se ne čutimo zamejci, ampak smo del slovenskega naroda. Tukaj pa, poleg tega, da je ta ves kras in del proti Ankaranu slovensko ozemlje, mi enemu delu rečemo Breg, drugemu pa Kras, se nahajamo na najvišji točki tržaške škofije in ta točka je Marijino svetišče Marije v Nebovzete. Ampak to svetišče in ta prostor ni od včeraj, ima morda zgodovino že nekaj tisoč let. Tukaj nekoč po teh hribih in tukaj so bila tako znana gradišča in še danes se vidijo obzidja teh starih naselbin. Potem se je nekaj izgubilo. Prva omemba celotnega kraja iz leta 911 in lansko leto smo praznovali 1100-letnico prve omembe Tabra. No in potem ta srednji vek je tudi precej skrito meglo, ker so zgoreli neki dokumenti v prafari Tomaju. Imamo pa prve podatke iz tržaške škofije, da je bila prva cerkev tukaj na tej gribčku leta 1316. In kar je zanimivo, ne samo poleg cerkve, ki se imeli Marija in Repen, ampak so potem opisane tudi razne vasi po Krasu, ki še danes nosijo isto ime. No, potem pa leta 511 je bil potres in je bilo veliko podrtega po celi Fulaniji, ampak že 512. pa je bila zgrajena ta cerkvica, ki danes vidimo, je krmita obokana. To je bilo leta 1512. je posvečena in posvetil je Škof Bonomo, ki ga poznamo po povezavi s Trubarjem. No, ta del cerkve je bil pozneje narejen, ko je postala ta kraj te vsi skupaj kot samostojna kaplanija leta 1754. Jaz bi samo še to poudaril, to je tudi romarska cerkev. Ljudje že stoletja so hodili k tej Mariji potolažno, k molitvi, so se zbirali. Nikoli pa ni bila to romarska cerkev, ki bi zajela, bi rekli, polovico Slovenije, da tako splošno, ampak je bil bolj kraško-tržaški romarski prostor. No, smo pa dobili lansko leto še eno posebno priznanje strani tržaške škofije, da je ta že romarski kraj preimenovala uradno v škofijsko-romarsko središče, poleg še dveh v Trstu ali pa dol v Miljah, na starih Miljah. Tako da ljudje so vedno romali, še posebej je bilo veliko romarskega življenja in shodov. Pred letom 1918 so se tukaj Slovenci zbirali iz Trsta, celotne tržaške pokrajine, ker morate računati, da pred letom 1918 je bil Trst največje slovensko mesto. In ni bilo težko dobiti 20 ali pa 10 tisoč ljudi, da bi prišlo. Po letu 1918, potem se je začelo prebivalstvo menjavati, prihajali so iz Trsta, iz Italije, ko je Trst prišel pod Italijo in Trst se je večal in tudi slovensko prebivalstvo se je nekaj izgubljalo še zaradi tega, zaradi pritiskov in podobno. Toda vedno je ostala ta cerkev kot romarsko središče in še posebej višek vsega tega pa je 15. avgust, Marija v Nebovzeta. Vedno. In je bilo za časa fašizma, je bilo prej še v stari Avstriji in tudi potem po letu 1945, vedno se je ohranjala ta praznik. Zadnjih 30 let, ko sem jaz prevzel, pa smo to ponovno uživeli z vsemi starimi običaji, tako da je zopet prihajala mase ljudi, posebno za 15. avgust. Naredimo pa potem slavje petni, tudi s kulturnimi programi in podobno, ki so vezani seveda na versko vsebino.
toliko glede tega. Je pa zanimiva ta cerkvica še z enega vidika. Tukaj ni tistih masovnih gibanj, ampak ljudje prihajajo z avtomobili, peš, tukaj ima par metrov ali pa spodaj v tišini in vedno najdejo tukaj eno tišino, zbranost in mnogi pravijo, da tukaj najdejo eno posebno moč. Imamo tudi včasih prihajajo kakšni, ki ne gre v cerkev, ker iščejo samo tiste moči, in se tukaj postavljajo, se neko, ma kaj iščete tam zunaj moči, pejte v cerkev, tam je moč, ker mislijo, da je samo zemlja, da pa kakšen kamen, ampak prav ena duhovna moč, ki se čuti, tisti, ki prihajajo z veseljem, prav čutijo, kako grejo potem obogateni iz te cerkvice. Toliko je glede tega, zdaj pa je ta cerkev tudi župnijska cerkev, župnija Repentavor, ki je nastala leta 1857. Tako da zdaj rečemo, imamo več kot 150 let župnijo in če bi pogledali samo še v cerkvi nekatere znamenitosti, no kot ena znamenitost lahko pove, kako je čudna zgodovina. Do leta 1850 letih se je premenjalo 5, 7 ali 8 župnikov. Od leta 21 do danes pa samo 3. In najdaljši staž trenutno imam jaz, ki imam čez 35 let, 37 let. To se čuti tudi kot pomankanje duhovnikov vse skupaj, kako je ena pa druga stvar. No, če pogledamo v cerkev, največja znamenitost je prav ta Marija v oltarju, ki je jo narisala neka slikarka Marijo Candido, ki je bila slikarka na Dunaju in je risala na bakreno ploščo. In originalno se ta slika imenuje Marta Udršenikova. Je kot nebesi, da gre, ampak njo ne vzeta. Ima Jezusov naročjo Marta Udršenikova. In kar je zanimiva ta slika, če se pogleda Marijin obraz, izredno mili obraz Marijinje. Tako da te kar pritegne, ko pogledaš njega podobo. Potem, kakšne drugih znamenitosti v cerkvi ni, edino te freske, ki so gori po cerkvi, so bili narejene leta 1911, tisočletnici prve omembe Tabora. Takrat je bil pa župnik, en duhovnik, ki je bil iz Krajske, gospod Jožef Krajčič, ki potem po letu 21, ki je videl, kako fašizem pritiska na slovenstvo, se je potem pobral, pa je šel nazaj v Slovenijo. Tako, no, jaz pa prihajam iz Slovenije, iz Ljubljane, tukaj na naše Tržaško. In tako upamo, da Bog dal bo še kaj moči, da bomo lahko še pomagali tukajšnjim ljudem, pa tudi ohraniti ta lep prostor za ljudi, da pride po duhovno tolažbo. Sem vesel, da ohranite ta lep slovenski knjižni jezik. Morda bi še našim gledalcem povedali, kako lahko naši romarji priromajo v to lepo svetišče in tudi kaj več vidijo. Ob tem bi še našim gledalcem rad povedal, da bomo s gospodom župnikom še pripravljali kakšno 1-2 oddaje, ki bo tudi na krščanskem strežniku RPC, lastnik tega strežnika Škofovska konferenca v Ljubljani. Morda pa gospod župnik, kako priti do vas je prav, da poveste vi iz prve roke. Zelo enostavno. Ko človek pride na Fernetiče, tako imenovano čez mejo, bo takoj videl napis Repentavor. Ena cesta gre na avtocesto, druga pa te lepo pelje zraven, ki piše tudi naslovno Repentavor. In človek gre skozi, dokaj ne priješ do konca. Ko priješ čez mostiček na desno, potem pa ne zavid prvo cesto na levo, ampak gledaš naprej, vidiš eno gostilno, ki piše Fular, za njo pa lepo z avtom na vrh Hrička. To je zelo enostavno, tudi avtobusi tako. Avtobusi lahko edino po tej poti pridajo, kaj ti ne more priti iz občin, ker je most prenizek. Iz direktne Fernetičev, če si ti ozek most, ki pa je kar ni nobene težave, pa brez težave pride Repentavor. Gospod župnik, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, želim vam obilo Božjega blagoslova in Bog vas živi in gledalci povabimo. Hvala lepa in upamo, da se vidimo tukaj tisti, ki želite občudovati tudi lep naš kras, še posebej, če hočete uživati največ, tudi lepoto Božje narave, pa pridite takrat, ko rdeči
rdeči ruj v jeseni. Kaj ti najlepše. Tako, dragi gledalci, lepo ste vabljeni in z Bogom.